70, torej sredine. A mesto, kjer se je začela dobesedno Jugoslavija? Seveda, po največji sorodniki, tista regija, južno v 6. stoletju našega štetja. Vendar... Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Svet skozi zgodovino. Tudi danes je z nami poznavalec zgodovine Goran Ajtič, ki nam bo predstavil zanimivo plat v neki državi, zgodovinsko plat. Lep pozdrav, Goran, predstavil nam boš Slovaško. Res je. Danes govorimo o naših daljnih oziroma o bližnjih sorodnikih, kot bomo videli, pa kot vedno gre kar na začetek, kako se je vse začelo. Če skočiva nazaj 1000 let ali še več. Seveda Slovaške takrat še ni bilo na tem območju. Govorimo o območju severno od Madžarske, južno od Poljske, da si gledalci predstavljajo. Takrat, recimo v antičnih časih, kot povsod so tudi tam Kelti živeli, keltsko pleme. Kasneje, ko pridejo Rimljani, seveda Rimljani so osvajali marsikakšen del Evrope, kot nam je znano, in tudi deli Slovaške se niso čisto izmaknili, čeprav celotje niso nikdar osvojili. Veliki cesar Mark Aurelij v 2. stoletju našega štetja ima velike načrte z regijo, ker živijo tam tudi poleg teh Keltov že Germani, tudi takrat, to sta predvsem plemeni Kvadov in pa Markomanov. Markomani, se reče temu germanskemu plemenu, zato pač Mark Aurelij načrtuje, ko bi regijo popolnoma pokorili, naj bi se provinca imenovala Markomanija po germanskih plemenih. Vendar se to nikoli ni čisto zgodilo. Rimljani so seveda bili uspešni do neke mere, ko so uspeli romanizirati prebivalstvo, da so govorili ti Kelti in Markomani latinsko, v celoti pa ne, niti območja celotne današnje Slovaške. Kasneje, ko pridejo druga plemena, se bo latinščina omaknila, kot bomo videli. In potem je tu obdobje Langobardov in Avarov. Za časa Avarov v regiji že živijo Slovani. Res je. No, sedaj tukaj se bomo ogledali še nekaj. No, Langobardi, kot vemo, so še eno germansko pleme, Avari pa so iz azijskih step. Mešan narod, ki se ga ne da čisto definirati. Vendar bo preskočila še malce naprej, oziroma istočasno za Avari in Langobardi, kaj se je dogajalo. Tukaj trča pa v našo slovensko zgodovino. In bova že kar omenila Karantanijo, našo državo, ki je ena prvih najstarejših slovanskih takrat v srednji Evropi. Ker Karantanija obstaja že od leta 595 po zapisih bavarskih kronikov. In recimo, ko Karantanija razpade, oziroma ko pride pod bavarsko nadoblast leta 820, takrat se začnejo pa že kazati tudi prve, bomo rekli, smernice za moderno slovaško državo. V Karantani živi ogromno Slovanov, tudi predvsem na območju Koroške, današnja Avstrija se to nahaja. Severovzhodno se pa nahaja tudi tam, ker je današnja zahodna Slovaška, so deli Karantanije. Vendar lepo leto 820 razpade na 3 dele in tukaj je tisto, kjer loči 3 narode in bo zdaj omenila. Na jugu razpade na slovenske zgodovinske dežele, Koroško in Štajersko, iz česar se mi razvijamo. Malce bolj severno na Panonijo, kjer je bodoča Avstrija in jo Bavarci močno germanizirajo in vsiljujejo nemščino, kar na koncu uspe. Severovzhodni del nastane pa kneževina Nitra, slovanska Nitra, kjer pa je že recimo, to pa so nekako govori že jezik, ki je prednica današnji slovaščini. Zato je podobnost tudi s slovenščino in ne na vse zadnje danes tudi v imenu. Slovenija, Slovaška, ker imamo skupnega karantanskega slovanskega prednika. In za časa te prve slovanske tvorbe, slovaške Nitre, pridejo tukaj sedaj na njihovo območje Langobardi, ki se kasneje selijo proti severni Italiji. Bolj pomembni so pa Avari, avarski kaganat se na območju današnje Slovaške že razprostira, vendar nekako se bojujejo in se ne bojujejo Slovani. Avari včasih Slovane celo zaposljujejo v svoji vojski, ker so Slovani
takrat bodoči Slovaki zelo dobri bojevniki na vadi to izkoristijo. Toliko narodov, recimo, se je na Slovaškem zamenjalo v zgodnjih letih. No, zanimiva je ta teorija o avstrijskih prednikih. Misliš, da bi oni to priznali? Kako se ti zdi? Ja, no, večino današnje Avstrije seveda se ima za Bavarce oziroma za Nemce, ker govorijo nemščino. Določeni profesori na Dunaju, tudi v Salzburgu, pa to dobro poznajo in tudi odkrito predavajo, kakšne so korenine Avstrije. Praktično gre za tri narode, ki so šli iz karantanije. Slovenski, slovaški in avstrijski narod. S tem, da avstrijski je postal germanski, Slovenci in Slovaki smo pa originalno ostali Slovani. Edino to je razlika. Tudi ime Slovaške za Avstrijo, Rakusko ali Rakovsko, kar pomeni Korovsko ali Koroška, če obrnemo prve štiri črke. Za Slovake so Avstrijci še vedno Korošci, kot tisti prvi slovanski bratje. Kakor je bilo na začetku, tu je zanimivo. Priseljevanja. In zdaj smo že pri slovanski dinastiji, največji, kot si omenil vseh časov, Mojmirovci. Mojmirovci, ja. Ja, so potomci kralja Sama, vladajo v dveh deželah, Velikomoravska in kneževina Nitra, to je bodoča Slovaška. Tu sta pomembna dva brata, Mojmir prvi in pa Pribina. No, tako, tukaj se ostaviva, sedaj pride, ko je karantanija takrat že v bavarski lasti, se pa na območju Slovaške in današnje vzhodne Češke, kjer je Moravska, še dan danes nosi pokrajina to ime, se pa že nekako dve veliki državi obetata. Veliko Moravska, kjer vlada Mojmir I. Potem pa vzhodno je pa Nitra, ki so jo prej že omenjala, je pa današnja zahodna Slovaška s centrom v mestu Nitra, ki še danes leži na Slovaškem. Tu pa vlada Pribina, osoraženi brat Mojmira I. Legenda pravi, da naj bi Mojmir pač Pribino svojega mlajšega brata izgnal iz Moravske. In Pribina tava po Evropi, pride na zahod v Frankovsko deželo, kjer vladajo Karolingi in mu z vojsko obljubijo deželo vzhodno njegovega brata. To je seveda Nitra, nitrijansko kneževstvo, kot rečejo Slovaki. In to so korenine slovaške dežele leta 825, če smo natančni. A sovražni brat, Mojmir I. zopet udari iz zahoda, napade brata, torej Moravska napade Nitro, leta 833 in takrat, od takrat dalje Pribina nič več ne vlada v Nitri. Zato pa dobi drugo deželo, tam, kjer je današnja Madžarska, temu se reče pa Dolnja Panonija. Zanimivo, če je Avstrija takrat Panonija, sedaj Pribina zavlada Dolnji Panoniji, ki pa je ob Balatonskem jezeru, tam, kjer je glavnina Madžarske. Tako da slovaški narod je takrat zelo razširjen, tudi čez današnjo Madžarsko. Sama Velikomoravska, da se dotaknava še tega, potomci Pribine na koncu so se selili čedalje bolj južno in nekako dospejo celo do severne Hrvaške. Zadnji potomci vladajo v današnji Slavoniji, to je severna Hrvaška, še eno podobno ime, slovaški. Potomci Mojmira I., tistega, ki vlada Velikomoravski deželi, so pa tisti, ki naredijo pravo ekspanzijo, podobno kot Rim v antičnih časih. Velika Moravska s časoma osvoji še Nitro, zato se imenuje Velika Moravska, ker je čez celotno Slovaško. Priklopi si še Češko kraljestvo, dele Južne Poljske in pri nas prek Murje pride takrat pod njih. In Velika Moravska je resnično ogromna država po velikosti današnje Nemčije za primerjavo. Obstaja pa do leta 907. Omenjaš tudi Zlati vek Velikomoravske in njen zaton, pa potem je tu bitka pri Presburgu leta 907, ki zapečati vsodo države, prihod Madžarov. To pa je tisti ključni trenutek. Ja, no, omenila si zlati čas Velikomoravske. To je takrat konec 9. stoletja, ko so na vrhuncu. Povabijo celo znamenita bizantinska meniha grška Cirila in Metoda, ki prideta pač Slovane pokristjaniti na območje Velikomoravske in današnje Slovaške. Tudi glagolico sta izumila staro pisavo, kot vemo, da še to omeniva je zanimivo. No, ampak izteče se pa ta zlati vek leta 907, začetek 10. stoletja, z bitko pri Presburgu. To je današnja Bratislava, da si bodo gledalci predstavljali. Takrat se pa Velikomoravski knezi, potomci Mojmira I.,
združijo z bavarskim vojvodo Luitpoldom. Torej, Slovani in Germani stopijo skupaj, sestavijo vojsko 60 tisoč mož. Ker je vzhodnja grožnja že iz Azije, pred Pečenegi, pred azijskim plemenom, bežijo nomadski Mađari, takrat Ogri. In oni si želijo v Evropi ustvariti neko državo, kar jim bo tudi uspelo. Mađarov pride okrog 20 tisoč, kot pravijo takrat viri, in se spopadijo s tem bavarsko-moravsko vojsko pri Bratislavi. Traja 3 dni, zelo kruta bitka, pade glavnina moravskega in bavarskega plemstva. Mađari so zmagoviti. Bavarski vojvoda najde smrt, pa tudi vsi trije zadnji bratje, ki družno vladajo veliko moravski. Mojmir II, recimo, potem Svetopluk II, pa Breslav, pardon, Preclav, knez Preclav, vsi trije bratje padejo proti Mađarom in takrat Mađari dokončno uzakonijo svojo oblast. Konec je veliko moravske in nitrijanske države. In to obdobje, verjeli ali ne, traja 1011 let, od 907 do 1918. Do konca prve vojne, ko bo slovaško zemlje neposredno pod Mađarsko, pod Ogri. To je eden hujših porazov v slovanski, slovaški zgodovini leta 1907. Ob tem se pojavlja vprašanje, kako je lahko narod, ki je bil 1000 let pod Mađari, ohranil svoj jezik, tako kot smo ga ohranili recimo Slovenci. Seveda, zahvaljujoč k literaturi tekom časa, predvsem pa, ko bo govorila o 19. stoletju, bomo videli, da je, kakšen je bil ta čudež jezika. Narod je bil zelo trdovraten, očitno. Očitno kot očitno. Slovenci. Isto kot Slovenci. Zato nas tudi mogoče stalno zamenjujejo. Tako, podobno ime. Seveda, mi smo imeli avstrijskega oblastnika, Slovaki pa mađarskega, pa vendarle smo jezika ohranili. To je in zanimivo. Potem, ko so prišli ti Ogri Mađari, kakšna je bila ureditev države in zakaj se to območje imenuje Gornja Ogrska in kdo je njihov vladar? Ja, no že leta 907, kmalu potem mađarski kralji to območje severno, kjer je današnja etnična Slovaška, takrat seveda tam slovijo Slovani, Slovaki. Mađari to razdelijo zelo hitro na grofije, samo Mađarsko in tudi območje Slovaške, ki bo sedaj znano Gornja Mađarska ali Gornja Ogrska. Ne obstaja nikdar kot neka neodvisna kneževina podložna mađarski kroni. Mađari razdelijo, kot sva rekla, grofije, recimo na zahodu grofija Presburg ali Pozoni, kot bodo Bratislavi rekli Mađari. Sploh ta prvi mađarski kralj Štefan I, po letu 1000, on je tisti, ki je zaslužen, da grofije pač nekako razdeli. Vlada pa seveda mađarsko plemstvo, pa tudi lokalno manjši plemiči pa še vedno ostanejo Slovani na Gornjem Ogrskem. To je zanimivo in njim se reče Zeman, to je vladavina Zemanov. So pa vsi vazali mađarskega kralja, neodvisnosti neke velike nimajo. Uradni jezik postane mađarščina, doma kmečke družine, pa tudi Zemani s svojimi seveda govorijo v bodoči slovaščini. Tako so ohranili. Napisal si, da se je mesto Bratislava imenovalo Presburg, Pozoni. Breslava. No še, skratka, tako zanimive oblike. To je eno tistih evropskih mest, ki ima ogromno imen, ker je pač na prepihu narodov. Še danes je skoraj da na meji med Slovaško in Avstrijo, kot vemo. Bila pa je Mađarska takrat, zato Pozoni. Nemci, Avstrijci so rekli Presburg, enostavno. Recimo, v samih slovanskih jezikih se pa v večjih pojavlja, že za časa mađarske okupacije v srednjem veku. Sami Slovani rečejo Breslav ali Breslava, kot je bil eden od potomcev Mojmirovcev, kot smo videli prej, mogoče po njemu poimenovano. Rečejo tudi Prešpork ali pri Prešporku, kraj Dunaja. Dunaj v slovaščini je Donava, da se razumemo. Torej, Prešpork, kraj Dunaja, Bratislava ob Donavi po naše. To so imena za mesto. Ampak ne samo Mađari, mongolska invazija leta 1241, kakšen je bil ta napad, kakšne so bile posledice po koncu teh mongolskih vojn? Ja, da še nekaj o tem omenivam. Recimo, če je 10. stoletje udarec Mađarov, 13. stoletje je pa mogoče še bolj žalostno za slovaški narod. Sploh z začetkom leta 1241, ko vemo, da je cela Evropa pod mongolsko invazijo takrat, veliki Džingis Khan neusmiljeno pleni. In takrat na Slovaškem, recimo, se mesta oziroma gradovi komaj da opirajo,
populacija je zdesetkana, razseljena. Mongoli so zelo kruti zavojevalci. Pravijo nekako, da tretjina prebivalstva takrat umre pod temi mađarskimi napadi. Tudi zaradi bolezni in lakote. Pardon, pod mongolskimi. Ja. Mađarska in slovaška nacija se skupaj sedaj branita pred Mongoli. In posledica tega, komaj da Mongole odvrnejo, takrat v 40-ih letih 13. stoletja je ta, da Gornja Ogrska sedaj spozna, da brez utrjenih gradov ne bo več šlo za naprej. In začnejo zidati slovaški in mađarski gradbinci velike gradove. Še danes kot posledica grad Spiš, enostavno Spiš se imenuje na slovaškem, je grad, ki je še danes najdaljši na svetu. Bova rekla najdaljši, ne največji. Zakaj? Ker je dolg že zaradi samega obzidja, ki se razprostira čez nek cel hrib. Glavnina gradu je pa samo v kotu, zanimivo. To je eden bolj zanimivih gradov v Evropi in na Slovaškem. Od takrat dalje se feudalni gospodje po mađarski invaziji še bolj povzpnejo in delajo zelo na obrambi. In tu sva že v 13. in 14. stoletju, ko je bil čas velikih oligarhov. Največji je Matuš III. Čak, njegov dvor je v mestu Trenčin. No, zdaj pa še nekaj omeniva o tem, pa se zopet najprej za začetek tega na Mongole naveževa. Recimo, eden na zahodnem Slovaškem je mesto Trenčin, kakor se imenuje, kjer je ravno tako zelo velik grad, manjši od Spiškega, zelo velik. To je eden redkih gradov, ki ni klonil pred mongolsko invazijo, ko so Mongoli oblegali. Kmalu po Mongolih je bila recimo še avstrijska invazija takrat. Avstrijski vojvoda Friderik tisti, ki se rad prepira, prepirljivec, mu rečejo, si zaželijo obzemlja Gornje Ogrske, a ga Mađari in Slovaki porazijo. Tako da je nenehno vojna v 13. stoletju. Konec stoletja, leta 1260, je rojen pa Matuš Čak na Slovaškem. Kdo pa je ta oseba? Eden večjih figur v njihovi srednjeveški zgodovini. Živel je Matuš III. Čak, ker je že tretji svojega imena, grof Trenčina, mesta in gradu. Eden večjih oligarhov in grofov, ki kljubuje na koncu celo mađarskim kraljem, svojim feudalnim gospodom. Tukaj se mora malce ustaviti. Živel je mož v letih 1260, umrl pa je 1321, torej globoko v 14. stoletju, in je sprva vazar mađarskega kralja Andreja III. Ko Andrej III. 1301 umre, pride pa do spora za mađarski prestol in tudi anarhija nastane na Slovaškem, torej na Gornjem Ogrskem. Nekako mađarska oblast ni več močna in si deželo delijo oligarhija oziroma lokalni feudalci. Na zahodu je to Matuš Čak iz Trenčina, na vzhodu recimo je to Amadej Aba, še en pomemben feudalec, ki ogroža mađarskega kralja. Je še kopica drugih, a one dva sta najpomembnejša. Mađari izvolijo takrat Francoza na izpraznjeni prestol. Novi mađarski kralj po letu 1308 je Karel I. Robert iz francoske kraljeve hiše in si zada, da bo pokoril tudi Gornjo Mađarsko, ki je oporna. Matuš Čak in Amadej Aba mu kljubujeta. Mađarski kralj s časoma celo umori Amadejo Abo, ki vlada na vzhodu Slovaške. Zato se sinovi umorjenega Aba povežejo z velikim Matušom Čakom proti kralju. Dvor v Trenčinu blesti celo bolj kot dvor francoskega mađarskega kralja na samem Mađarskem. Vendar to je kmalu ogroženo, ker leta 1312 pride do bitke pri velike bitke pri Rozgoniju na Slovaškem, kjer pa mađarski kralj z vsemi silami komaj da porazi velikega Matuša Čaka. Vendar ga še vedno ne ujamejo, da bi mu sodili. Matuš se umakne nazaj na Trenčinski grad in do konca življenja, do smrti nenehno mađarskemu kralju kljubuje, ker je močnejši. Na vrhuncu vladavine je imel Matuš Čak v lasti več kot 50 gradov. Na območju vse slovaške, on ali njegovi neposredni privrženci. Tako da ga slovaško zgodovinopisje v 19. stoletju kasneje vidi kot enega prvih borcev za slovaško neodvisnost izpod mađarske krone. To je zanimivo. Čeravno je imel mađarske gene iz družine Čak. To je zanimivo. Velika figura v njihovi zgodovini.
pokončen človek, pa je bil zagotovo tudi Matija Korvin, sva že pri Mačarskem kralju. Ja, recimo sedaj, ko je konec Matuša Čaka v 14. stoletju, nekako mačarska oblast zopet obnovljena čez celotno Gornjo Mačarsko. In zelo pomembna figura je pa takrat mačarski kralj Matijaš Hunjadi ali Matija Korvin. V slovenski mitologiji je to kralj Matjaž, da omeniva še to. On vlada pa konec 15. stoletja in je nenehno v vojni zoper Habsburško Avstrijo. Torej, Mačari in Slovaki so v vojni zopet proti Avstriji in zato se on zadane, da bo osvojil Dunaj, kar mu tudi uspe. Vendar, še preden pa Dunaj osvoji, vlada pa, logično, Matija Korvin iz mesta Bratislave, ki pa mu takrat zopet nadane novo ime. To je zanimivo. Novo ime strani kralja za mesto in sicer Istropolis, rečejo takrat Pozonijo, bodoči Bratislavi. Pomemben je še za Slovake, še zaradi nečesa, Matija Korvin, ker ustanovi prvo univerzo v Bratislavi. Prostori te univerze obstajajo še dan danes. Tretja najstarejša je na Mačarskem in najstarejša na Slovaškem. To je zapuščina Slovakom mačarskega kralja Matija Korvina. Na koncu je vladal in umrl na Dunaju, ker je pač osvojil za nekaj let Habsburški imperij. Bil je resnično velika figura, vendar bo imela oddajo o njem malce kasneje. Tudi to še pride na vrsto. Zdaj sva pa že prišla v leta 1536 do 1848, ko je Bratislava glavno mesto Mačarske. Ja, to je še en zanimiv podatek, ki mogoče ljudje ne vejo tega. Ni bila ves čas Budimpešta, ki jo danes poznamo kot zakonito mačarsko prestolnico. V srednjem veku sta bili ločeni mesti in Budim in Pešta. Združilo se je to šele v 19. stoletju. Še prej, v srednjem veku, prva mačarska prestolnica je recimo Székesfehérvár mesto, tako se mu reče. Kasneje, recimo v 16. stoletju, ko pa in Mačari in Slovaki že pridejo pod avstrijski, torej Habsburški imperij, da še to omeniva, takrat je pa istočasno, ko pride pod Avstrijo, je pa iz vzhoda turška grožnja, Osmani, torej Turki se vse bolj krepijo in ogrožajo neposredno Mačarsko. Zato avstrijski in mačarski vladari problem rešijo tako, da iz Budima prestolnico enostavno elegantno selijo na sever v Pozoni, današnja Bratislava, kar se zgodi leta 1536 in od takrat dalje do 19. stoletja bo Pozoni Bratislava prestolnica mačarske kraljevine. Okronali bodo več kot 15 habsburških mačarskih kraljev v katedrali svetega Martina v Bratislavi kot kralje Mačarske. To je zanimivo. Slovaki še danes, nekateri so ponosni na to dejstvo, drugi pa zopet ne, ker niso naklonjeni tej mačarizaciji. Ampak zelo popularne pa so kakšne krvave zgodbe in tu smo že v obdobju krvave grofice Alžbete Batjorove. To je bila največja serijska morilka v evropski zgodovini. Ja. Imela je krvave kopeli. To smo si lahko gledali tudi film o tem. Ja, no tukaj 16. stoletje je zopet obdobje, ki je zelo razgibano za Slovake. Ne samo, da pride tudi nova religija, protestantizem, da se še tega dotakneva. Sedaj so dobili kar na lastnih tleh, prestolnico Mačarske, dobili so novo religijo, podobno kot Mačari, kjer je poleg katolicizma protestantizem v vzponu. Žal pa so takrat dobili še neko neljubo figuro, kot si ravno kar omenila, Erzsébet de Báthory v mačarščini ali Alžbeta Batjorova, kot rečejo Slovaki, ker njena posestva se nahajajo na Gornjem Mačarskem, današnja Slovaška, da omeniva nekaj o tej kruti ženski. Bila je zelo najmočnejša mačarske feudalne družine takrat Báthory. Recimo prek svoje matere njen stric je bil poljski kralj, prek očeta njen stric je bil vojvoda Transilvanije, tako da o njej je bilo dano vse, že kot deklice, kar se je poželela. Po 25. letu starosti jo je pa čedalje bolj nekaj motilo. Ugotovila je, da ne bo večno mlada, da se stara, da ne bo večno lepa. Zato naj bi ženska se odločila, da bo morila mlade device s podeželja. Veliko je bilo mačarskih in slovaških deklic, predvsem iz kmečkih družin, ki so jih služabniki za njo ograbljali in ji pripravljali iz njihove krvi krvave kopeli. To je samo legenda, zgodovinsko ni potrjeno, pa vendar naj bi se ta kruta ženska dobesedno v kadi kopala v krvi teh umorjenih deklic, ker je mislila, da bo večno mlada.
na koncu, v začetku 17. stoletja, leta 1610, se eden od mađarskih škofov pritoži samemu Habsburškemu cesarju na Dunaju, češ da je opustošenje mlade krvi, mladih deklic na podeželju in je to, nek, to je seveda sumljivo postalo in mađarskemu plemstvu in lokalnemu prebivalstvu. Tako da Matija Habsburški, takratni cesar, ukrepa in zadolži mađarskega kanclerja tistega časa. Giorgi Tirso je ta človek, ki naj bi raziskal te okoliščine in on dobi baje kar med dejanjem to grofico, ko pripravljajo nove umore, nove žrtve za njene kopeli. Zato se Giorgi Tirso odloči, ker je seveda ženska iz pomembne dinastije, je ne morejo neposredno obsoditi na smrt, da bi obesili ali obglavili. Zato jo zaprejo kar v enega izmed mnogih slovaških gradov v stolp. To je kazen, da jo bodo živo zazidali, Alžbeto Batjorovo. Samo neka linija majhne okence je njeno, bomo rekli, stik z zunanjim svetom, odkoder dobiva kisik in pa hrano od stražarjev. Leta 1614, po 4 letih zapora, pa ta kruta ženska umre. Praktično živa je bila zazidana v zaporu, je dobila svojo kazen. To je ta kruta zgodba o tej krvavi grofici. Tako je bilo prikazano tudi v filmu, če se ne motim, tudi zanimiva zgodba za filmske ustvarjalce. Res je. Obstaja ena angleška produkcija in ti si seveda gledala slovaško novejšo, znamenitega Juraja Jakubiskega, zelo eden večjih slovaških režiserjev. In da omenim še ta podatek, to je najdražji slovaški film vseh časov do sedaj. Tako. Zanimivo. Goran, če si zato, bova zdaj le privoščila našim gledalkam in gledalcem nekaj oddiha za nekaj reklamnih sporočil, potem pa nadaljujeva. Se začela dobesedno. Seveda, po največji sorodniki tista regija je živalo v 6. stoletju našega štetja, vendar je... Drage gledalke, spoštovani gledalci, govorimo o zgodovini Slovaške. Ustavili smo se pri krvavi grofici. Goran, čeprav je legenda, koliko naj bi pobila teh mladih devic? Ja, pravijo, da priče tistega časa 650 devic naj bi umrlo. Seveda je cifra najbrž pretirana, ker ni točne statistike še iz teh renesančnih srednjeveških časov. Vendar pa naj bi njena služabnica Suzana, ženska po imenu Suzana, ko je pričala pred mađarskim kanclerjem, natančno število omenjala in naj bi bilo tam nekje 648 blizu tega. No, na svetu so vse sorte ljudje. Ja. In ta kruta ženska, recimo, jo pustiva nekje v pozabi. Naj ostane v slovaški folklori. Naj ostane tam, ja. Pa pojdiva k drugi, ki je zelo pomembna in pa seveda veliko boljša od nje. To pa je Marija Terezija, ki je mesto Bratislavo spremenila v baročno mesto arhitekture in glasbe. Tu nastopa Mozart, Franz Liszt. Res je, no, da nekaj povemo o tem. Vemo, da v baročno obdobje je bilo zelo plodovito, sploh za vse dežele, ki so v sklopu Avstrije takrat. Sedaj vidimo, da Slovaška skupaj z Mađarsko in s Češkim kraljestvom od 16. stoletja je pod Habsburškim žezlom, torej pod nekako pod avstrijsko nadvlado. In seveda čas Marije Terezije, vemo, ona zavlada leta 1740 pa do 1780, točno 40 let te velike vladavine. Ker je Bratislava zelo blizu Dunaja, kot danes vemo, to sta edini dve evropski prestolnice, avstrijska in slovaška, ki sta praktično sosedski mesti, samo meja je vmes, Avstrija, Slovaška zelo blizu. Recimo tudi arhitekturno je Dunaj zelo vplival na Bratislavo, da se gledalci malce predstavljajo. Sploh za časa baročne arhitekture, za časa Marije Terezije v Bratislavi in na Dunaju delajo avstrijski in mađarski, tudi slovaški arhitekti. Recimo za časa Marije Terezije v Bratislavi najbolj pomembna figura je recimo Antal Grasalković ali Anton Grasalković, kot mu rečejo Slovaki, je član hrvaškega plemstva, ki je takrat v službi Marije Terezije, kot nekakšen kancler oziroma župan oziroma glavar mesta Bratislave, zakladnik mađarske
hiš mađarske krone. Vse to je Anton Gersalković. In seveda v mađarski prestolnici Bratislava se nahaja, vendar še nima primernega bivališča. Zato se gospod grof Anton Gersalković odloči, da bo zasezidal, podobno kot se je Marija Terezija Schönbrunn na Dunaju ustvarila, se tudi on odloči, da se bo sezidal svojo palačo, manjšo in manj veličastno od svoje vladarice, logično, pa vendarle zelo razkošno. Tako da že leta 1760 zgradijo v Bratislavi Gersalkovićevo palačo, ki je eden večjih baročnih objektov in dan danes služi recimo kot rezidenca vsakokratnemu slovaškemu predsedniku, kot recimo Bela hiša v Washingtonu. Pač rezidenca ameriškemu predsedniku. No, na Slovaškem je to Gersalkovićeva palača, vendar ni samo zaradi političnih funkcij znana. To je bila glasba palače za časa Marije Terezije in Gersalkovića. Tukaj je recimo Franz Josef Haydn, veliki avstrijski skladatelj, prirejal svoje premiere, koncerte. Wolfgang Amadeus Mozart je nastopil med drugim tudi v Bratislavi in v tej palači. Še kasneje v 19. stoletju veliki mađarski pianist Franz Liszt. Vsa ta imena so z mestom in s palačo povezana. To je zanimivo. Pa še nekaj o samemu mestu za časa Marije Terezije. Kako izgleda Bratislava? To je eno tistih mest, ki se zelo hitro takrat širi, 18. 19. stoletje, kar tudi ni čudno, ker ogromno narodov tam živi. Največ je seveda Mađarov, ker je pač prestolnica mađarskega dela Avstrije. Potem Nemcev, Avstrijcev, od Slovanov seveda Čehov, tudi nekaj Slovakov, Bolgarov, tam je tudi hrvaška skupnost, veliko hrvaškega plemstva, dinastija Keglević iz Hrvaške pride v Bratislavo, kasneje začnejo proizvajati znamenito vodko, to je tudi zelo znana znamka danes. Beethoven poučuje tudi eno od teh hčera hiše Keglević glasbo, to je zanimivo. Zelo živa je in živahna je takrat Bratislava. Obstaja tudi danska skupnost, enkrat so povabili celo Hansa Christiana Andersena, velikega pravličarja, je bil častni gost Bratislave in je ugotovil, da je mesto kot pravljica, da ne rabi napisati nobene na novo tam. Potem tudi judovska skupnost je bila močna. Recimo vidimo 9-10 narodov, da oblikuje Bratislavo pred moderno Slovaško in Bratislavo. To je to obdobje Marije Terezije in še globoko v 19. stoletje, kaj se tam godi. In pa slovaško nacionalno gibanje, ki se začne v 18. stoletju, prinese Antona Bernolaka in potem sva že pri slovaški revoluciji sočasno z mađarsko. Tako, če gre kar po vrsti. To je pa ena najbolj pomembnih in ključnih točk v vsej slovaški zgodovini takrat. Ker omenjala sva že Marijo Terezijo in že za časa nje in njenih naslednikov se na Slovaškem, kot tudi na Češkem in posod po Evropi, takrat budi nacionalni čut. Narodi odkrivajo svojo preteklost, Slovaki odkrijajo tudi Matuša Čaka, ki sva ga že omenjala, velikega borca za neodvisnost iz 13. stoletja. Odkrivajo tudi, da če dalje bolj se zavedajo in meščanstvo in kmetstvo in intelektualci seveda, da mađarščina niti pod razno ni njihov jezik, ta uradni jezik, ki je osiljen že stoletja. In Anton Bernolak je eden prvih sicer rimsko-katoliških duhovnikov na Slovaškem, velik intelektualec, ki že prvi v zgodovini napiše slovar slovaščine, slovaškega jezika. Vendar se nekako upira še na tradicijo, stara slovaščina in sicer si vzame kar zahodne dialekte, torej tisto, kar je današnja zahodna slovaška, ki ima in na Češko in na Avstrijo. In je pa eden prvih, vsekakor prvi, ki je priznan. Ampak še kasneje, sedaj če zajadrava iz 18. v prvo polovico 19. stoletja, pridejo pa na prizorišče še bolj pomembne figure. Predvsem dve figuri, kot si že ravno kar omenila, letih 1848-49 poteka velika mađarska revolucija, kjer je ključna figura v Budimpešti Lajos de Kossuth. Veliki mađarski generalni guverner Mađarske, ki so pred Dunaju in Habsburškemu imperiju z orožjem v rokah. Mađar, ki želi veliko Mađarsko, vemo, da Mađarska takrat stiska ni samo Mađarska. Pod njo spadejo Slovaška, na jugu kraljestvo Hrvaška, na vzhodu Vojvodina, Transilvanija. Vse to je mađarska kraljevina s prestolnico v Bratislavi. Zanimivo.
In Lajos Kossuth želi veliko Madžarsko, kar pa pomeni, da pozabi na Slovake in na Hrvate, ki živijo v Madžarski in bi jim še bolj kratil pravice, kot so jim madžarski kralji dotedaj. Je pa sovražnik tudi Dunaja in Habsburžanov, tako da Slovaki takrat vidijo priložnost znebiti se madžarskega gospodarja Lajosa Kossutha, povezati se z Avstrijci, s Habsburškim Dunajem. Nima Avstrija takrat odrešitev predstavlja Slovakom sredi 19. stoletja in ključna figura tega slovaškega gibanja pa je Ljudevit Štur, največji slovaški borec za svobodo, književnik, pesnik, primerjava s slovenskim Prešernom, Francetom Prešernom je na mestu, s tem, da je bil Preširen izključno pravnik in književnik, Ljudevit Štur je pa vse. Učitelj, bojevnik, vojak, prevajalec, pesnik in on je tisti, ki zreformira slovaščino, da dobijo današnji jezik. Zdaj pa še nekaj o tem spregovorim. Slovaščina do Ljudevita Štura je bila popolna, bomo rekla, zmešnjava. Večina visoki razred Slovakov takrat, tisti, ki so bili ali intelektualci ali protestantski del naroda, tisti, ki so sprejeli protestantizem, so govorili tako imenovano neverjetno češko slovaščino. Tista, ki se opira na češčino in je bolj podobna češčini. Recimo drugi del, katoliški del prebivalstva in večina prebivalstva, tudi kmečkega, govori pa staro slovaščino, po kodeksu iz leta 1610 iz 17. stoletja, ki pa tudi ni čisto pravilna in ima veliko madžarskih izrazov, seveda, zaradi zatiranja. On je pa prvi tisti, ki uzakoni moderno slovaščino, tudi v svojih zapiskih, Ljudevit Štur, veliki heroj naroda, in tudi vzame si pa dialekt osrednje slovaške, to je zanimivo, ne? Tisto, kar je zahod Bratislava, ne kar je vzhod, kjer je mesto Prešov ali Košice, ampak centralno, se pravi tisto, kjer je v bistvu hribovski, bomo rekli, dialekt, kjer so horali ali gorali, gorjani. To je zanimivo. In od takrat dalje, nekako od sredine 19. stoletja, se moderna slovaščina lepo vzpenja. No, še eden somišljenik je Ljudevita Štura takrat, to je pa Jozef Urban ali Jozef Miloslav Urban v celoti. Še večji revolucionar kot Štur, vendar je on bolj povezan z nasiljem in z orožjem in ne tako z jezikom kot je Štur. On je pa tisti, ki organizira kot neko milico oziroma obrambo pred madžarskimi napadalci, ki se pa bojujejo za Kossutha. In on je tisti, ki tudi računa na avstrijsko pomoč. Seveda Avstrijci leta 1849 dokončno madžarsko revolucijo zatrejo. Slovaki ne dobijo pravic strani Avstrije, kot so pričakovali, ker je sedaj mir. Še kasneje vemo, da je nastala Avstro-Ogrska leta 1867, ko so Madžari celo enakovredni sedaj Avstrijcem in za Slovake se žalostna madžarizacija nadaljuje vse do prve svetovne vojne. Je pa to zelo zanimivo ognjevito obdobje leta 1848-49 na Slovaškem čas nacionalnega preporoda obdobje Štura in Urbana, zelo najbolj pomemben del njihove zgodovine. Po Matošu Čaku, ki pa je živel v 13. stoletju. Tudi naš Toman je razvil slovensko zastavo takrat. Recimo, nas. No, Slovani so takrat vsi pod vplivom ruske kulture in tudi na Slovaškem vidimo, njihova zastava je zelo podobna naši, praktično enaka, bela, modra in rdeča. Ravno tako iz teh časov izvira zelo dobro, ko se ta podatek omenila. Vendar so to seveda prevzete umetne barve od ruskega carstva. O tem bi lahko imeli tudi posebno oddajo. Zagotovo so te barve še marsiko drugod. Med prvo svetovno vojno pa se mnogo Slovakov bojuje v češko-slovaški legiji zoper Avstro-Ogrsko. In tu je nekakšen pobudnik ustanovitve države po letu 1918. Ja. Štefanik. Res je. No, če smo si sedaj ogledali obdobje Ljudevita Štura in Jozefa Urbana sredi 19. stoletja, vidimo, da ta madžarizacija je bila kar neprekinjena vse do leta 1918. Vemo, da v letih 14-18 divja velika svetovna vojna, neprizanesljiva za Slovaško in za cel svet. Slovaška kot del Avstro-Ogrske se seveda bojuje proti Rusiji, proti Srbiji in proti Italiji. Slovaške pač fante na vse te fronte pošiljajo. Seveda se veliko Slovakov med samo vojno emigrira oziroma
dezertira. Tisti, ki se bojujejo proti Rusom na vzhodu, se množično predajajo ruskim vojakom, tudi to se dogaja. In potem kasneje v Zahodnji Evropi v okviru britanske in francoske organizacije organizirajo tako imenovano Češko-slovaško legijo. Kaj je to? Češki in slovaški dezerteri za avstro-ogrske vojske, ki se pod britanskim in francoskim pokroviteljstvom proti avstro-ogrski bojujejo, ker sedaj želijo že državo, združitev s Čehi. To imajo Slovaki že od Štura in od Urbana dalje pred očmi, ker je pač jezik podoben in podoben narod. Nočejo Mačarov, po ta novem nočejo Avstrijcev, samo še Čehe sedaj želijo. No, po letu 1918, ko je konec vojne, Avstro-Ogrska in Nemčija, vemo, sta poraženi, skupaj z Bolgarijo in Turčijo. In sedaj pride do ustanovitve novih držav na območju Avstro-Ogrske. In najbolj na severu, ker sta Češka in Slovaška, končno nastane znamenita država Češko-Slovaška, ki pa bo tudi dolgo desetletij, kot vemo, obstajala. Miloslav Štefanik, recimo takrat je eden tistih slovaških generalov, ki je delal kariero v francoski vojski in je eden glavnih, če ne celo prvi, glavni pobudnik za Češko-Slovaško državo, do česar pride leta 1918. Zato je ta mož zelo pomemben in ga morava omeniti. In kakšna je bila ta Češko-Slovaška, ko so bili Slovaki po Čehi? Kakšna je bila razlika med regijama? Ja, no, sedaj vidimo tukaj že po letu 1918, pa potem v 20. in 30. letih, ko sama Češko-Slovaška velja za eno najbolj razvitih dežel Evrope in sveta. Primerljiva je s skandinavskimi državami in z Veliko Britanijo na zahodu. Pred drugo svetovno vojno, to je zelo zanimiv in znamenit podatek, predsednik postane Tomaž Garrigue Masaryk, češki politik, predsednik celotne Češko-Slovaške. Sedaj pa vidijo tudi sami Slovaki, že v desetletjih po prvi vojni se razlika pokaže. Ker je bila Slovaška, vidimo, tisoč let pod agrarno-mađarsko, je tudi Slovaška temu primerno podobno razvita kot Mađarska. Bolj ostala je poljedelska, ruralna dežela, industrije, razvoja je bilo relativno malo. Veliko je dosegla v kulturi in da so ohranili jezik Slovaki, kot smo že videli. Zelo malo je bilo pa nekega gospodarskega napredka. Za razliko od Češke, češki del takrat, ki je bil stoletja pod Avstrijo in ne pod Mađarsko. In že tudi znotraj Avstrije, v Avstro-Ogrski, je bila Češka najbolj razviti del, kar se tiče industrije in gospodarstva. In tudi sedaj Masaryk je je predsednik, ki sicer obljublja, da bo razlike odpravil, pa vendarle Češka še vedno razvita, Slovaška pa manj. In nastanejo, tudi Slovaki vidijo, bomo rekli, da so kar malce razočarani sedaj na to skupno državo s Čehi. Če so jih Mađari prej zatirali, da se niso mogli razviti, Čehi jih pa ne želijo povzdigniti, da bi jim dali enak industrijski zagon, kot ga imajo sami. In jih imajo malce za zaostale vzhodnjake, grdo rečeno. Tako gledajo nekateri Čehi in tudi češka elita na vzhodno Slovaško. Zato so kar malce nezadovoljni takrat. In potem je prišla druga svetovna vojna in Josef Tiso. Slovaška je uradno fašistična država in zaveznica Adolfa Hitlerja. Kaj to slovaška narodna vstaja? No, sedaj sva prišla pa še do ene ključne in zelo zanimive točke njihove zgodovine. Kot vidimo, imajo zelo pestro in razgibano in nekako oporniško zgodovino Slovaki in nič drugače ni bilo med drugo svetovno vojno. Ker so že v 20. in 30. letih razočarani znotraj Češko-Slovaške države, ker se vse vodi iz Češke in iz Prage, je sedaj, ko je okupacija Češko-Slovaške leta 1939, si Adolf Hitler pripoji Češko-Slovaško v celoti, najprej osvoji Sudetsko Češko, na meji Češka-Nemčija, na to pade celotna država. In Češka dobi neposredno nacistično diktaturo, jo Nemci okupirajo, zahodni del, nastavijo enega večjih nacistov Reinharda Heydricha v Pragi, da vlada nad novim posestvom češkim. Slovaška se pa takrat drugače
pogodi z Adolfom Hitlerjem. Veseli nekako, da so se znebili Čehov, so odločili, da bodo zavezniki nacistične Nemčije, Tretjega rajha. Doktor Jozef Tiso, ravno tako svoj čas katoliški duhovnik, v 20. in 30. letih zelo priljubljena figura med slovaškim narodom, ker je pomagal izkoreniniti do neke mere alkoholizem in revščino, je bil velik borec proti temu. In je takrat v Slovaški ljudski stranki zelo pomembna figura in predsednik stranke, ki se pač spogleduje pač s fašizmom. In Adolf Hitler mu je odlična izbira, da se takrat poveže z njim. Slovaki izkoristijo še svoje prastaro sovraštvo proti judovskemu narodu, ker na vsem Slovaškem, vemo tudi v Bratislavi, zelo veliko judov živi. Takrat po odloku Jozefa Tisa jih veliko deportirajo v nemška koncentracijska taborišča. Prva leta vojne od leta 1939 pa skoraj da do konca do 1949 je relativno mirna Slovaška. Neznan podatek recimo za ljudi. Fronta poteka, vemo, ali v Rusiji ali v Afriki. Slovaška je nekako mirna, z Nemčijo ima pogodbo, tudi neka proizvodnja za Nemčijo celo se takrat zažene, tudi za njihovo tanke, za industrijo. Žide seveda izvažajo nenehno iz Slovaške. Šele konec vojne, ko vidijo nekateri Slovaki, da bo Adolf Hitler izgubil vojno, da nacistična Nemčija ni prihodnost, se odločijo, da se bodo oprli domačemu fašističnemu režimu, ki kolaborira z Nemci, torej Jozefu Tiso. In Jan Golijan je eden tistih prvih, ki organizira slovaško narodno vstajo ali po njihovo slovenske narodne povstanje, kot rečejo temu organiziranemu oporu. Kot podobno kot pri nas neko partizansko podtalno gibanje proti Jozefu Tiso in proti Nemcem, ki so na Slovaškem. Tiso in Nemci to hitro zatrejo, opornike postrelijo ali jih pošljejo v taborišča, vodi tudi Golijan, konča kot žrtev v Nemčiji, v taborišču je umrl leta 1945. Vendar pa podtalno gibanje deluje naprej, tako kot rečeno, podtalno ni izumrlo. Borili so se do konca. Recimo to gibanje je vključevalo in vse in veliko intelektualcev, umetnikov, meščanska klasa, bomo rekli, veliko tudi kmečkega prebivalstva, tisti, ki so antifašistični. Kljub temu, da so ali katoliki ali protestanti, se ne strinjajo s Tisom, ker je zaveznik Adolfa Hitlerja. In leta 1945, ko pride še ruska rdeča armada in osvobodi Češko, Slovaško, slovaški del, takrat to slovensko narodno gibanje doživi svoj razcvet, svojo zmago. Jozef Tiso je aretiran in dve leti po vojni je obsojen na smrt z obešenjem. Slovaška zopet pade pod Češko, vemo, po drugi vojni in začne se drugo obdobje. Kdo je Aleksander Dubček in zakaj Sovjeti leta 1968 okupirajo Češko? No, zopet pridemo do oporniških ljudi. Nenehno vidimo, da Slovaki imajo pa zelo veliko opornikov v svoji zgodovini. Mogoče resnično za odtenek več kot njihovi zahodni sosedje Čehi. No, kot prvo, kaj je bilo leta 1945, Češko-Slovaška se obnovi, ko je konec nacističnega režima. Vendar je sedaj po letu 1948 se pa druga težava začne. Na oblast pridejo češko-slovaški komunisti in v češkem in slovaškem delu, seveda pod sovjetsko taktirko, ker dežela spada neposredno v vzhodni blok. Sedaj veliko Slovakov se ne more veseliti, da so se rešili fašizma. Težava je v temu, ker sedaj imajo zopet Čehe nad seboj, plus še komunistični režim. To je ime nekako skoraj da dvakratni udarec. In leta 1968 bratislavski politik Aleksander Dubček je tisti, ki ga v Pragi izvolijo kot nekaj, bomo rekli, prvi sekretar komunistične partije, cele Češko-Slovaške, vendar takoj pokaže svetu in svoji deželi, češki in slovaški, da bo vodil socializem s človeškim obrazom. Nekako oporniški proti komunizmu in proti sami Rusiji. Zato sovjetskim nekako ljudem, sovjetski politiki, to ni bilo všeč, je poslala tanke, pridejo in v Bratislavo in v Prago, v vsa mesta. Vemo, kaj je bilo takrat. Dubček je vodil tako imenovano Praško pomlad, vendar so jo Sovjeti zatrli z nasiljem in nekako ga odstavili z položaja. Tako da takrat imel je mož dobre namene,
da bi se ta komunizem v bolj socialistični obraz pretvoril, z lepšim obrazem, vendar so Sovjeti preprečili, ker diktaturi na vzhodu to ni bilo v interesu. Tako da so še vedno ostali pod tem jarmom. Noče zajadrava naprej do konca tega režima šele leta 1989, ko pride veliki češki politik Václav Havel in nekako dokončno konec tudi komunistične češko-slovaške obeh delov. Šel mes med Dubčkom in med Havlom je vladal zopet slovaški diktator Gustav Husak od leta 1975 do 1989, ki pa je bil trd komunist v ruskem slogu. Zamenjal ga je demokratični Havel, kar je dobro in za Čehe in za Slovake, da je ta režim padel. Še kasneje, leta kone, bova rekla, ravno za novo leto, 1992. leta, je bil pa, ko že 4 leta ni več komunizma, pride pa še do sporazuma zopet med slovaškim in češkim narodom, da se bo ukinila tudi češko-slovaška država. Točno tak je bila ustanovljena 1918. leta. In od 1. januarja 1993 dalje je Slovaška zopet neodvisna republika, enako kot Češka. Prvič v zgodovini, da je Slovaška popolnoma samostojna. Tako, kot se je zgodilo s Slovenijo. Tako. Ker pa si pravi filmoljub, to ja. Naše gledalke in gledalci vedo, si omenil tule tudi, da je bil največji prispevek češko-slovaške ja. Svetu v filmu. 60-ta, 70-ta in 80-ta ja. Leta so zlata leta filma. Uh-huh. In tukaj imaš Juraj Herc in pa seveda film Krematorj. Ja, ja, nasploh bomo omenili, ko je Češko-Slovaška obstajala, če ravno je bil ta vzhodni komunistični režim. Zanimivo, da sami filmari so se pa nekako probali ogniti, skušali ogniti temu in ustvarjati tisto, kar jih je veselilo. Sam Češko-Slovaški film, ravno tako, kot so omenjali, od 60-ih do 80-ih let, je spadal med najmočnejšega v svetovnem rangu, skupaj z zahodnim, z britanskim ali italijanskim filmom, recimo. Ni nič zaostajal ali včasih celo prehiteval. Veliko čeških avtorjev poznal Miloša Formana, recimo František Vlačil, Jiří Menzel. Na Slovaškem sta pa to recimo Juraj Herc in Juraj Jakubisko, ki sta del češko-slovaškega novega vala, kot reče o 60-ih letih temu filmu. Juraj Herc je tisti slovaški režiser, ki je ogromno filmov posnel. Deloval je seveda na Češkem, bolj ali manj v Pragi. Film Krematorj ali Zažigalec mrtvih iz leta 1968, češko-slovaška klasika torej, danes. Abrahamovec v letošnjem letu, ne? Res je, točno, zanimiv podatek. Je to eden boljših in najbolj vizualno, najbolj zanimivih filmov vseh časov, kot pravijo filmski kritiki. Vizualno, v montaži, v filmski glasbi, v igri, ne na vse zadnje tudi v kontroverzni vsebini. Še danes fascinira in šokira. V tistih časih, seveda so ga komunisti takoj prepovedali, ta film na Češko-Slovaškem, in je bil odkrit in restauriran šele leta 2017, da je šel na DVD-jih, torej dobro leto dni nazaj. Juraj Herc je snemal kasneje v 70-ih in 80-ih, predvsem tudi grozljivke in pravljice za otroke. Spomnimo se ogromno čeških pravljic, ki smo jih tudi pri nas gledali v 80-ih. Marsikatere od njih, recimo Devica in Pošast, to je priredba Lepotice in zveri, tudi ta film je izpod rok Juraja Herca. To sem gledal kot otrok in trepetal, se še spomnim. Zelo zanimiv film je bil takrat češko-slovaški in Juraj Herc je eden teh avtorjev vreden omembe. Še nekaj bo omenila, Slovaki so leta 86 posneli eno večjih serij vseh časov, priznana kot največja češko-slovaška, mogoče kot slovaška serija. Ali Elizabetin dvor se imenuje, ali Alžbetin dvor, nima pa nobene veze s krvavo grofico, da ne bo kakšnega nesporazuma, to ni v njej. Kaže rodbino, plemiško hišo Fabici, 7 generacij preklete družine, kako so nesrečni v ljubezni in v vseh straneh življenja, obdobje od Napoleona pa do Adolfa Hitlerja, torej od začetka 19. pa do sredine 20. stoletja gre ta zgodba. En del je do okuro in 20, recimo. Je pa priporočam pač ogled vsakomor, ki ga zanima star, pač klasični češko-slovaški film
tudi ta serija je vredna ogleda, že zaradi obdobja, ki gre kostumsko in tudi zaradi komplicirane vsebine. To je zanimivo. Zelo v filmu zelo močna Slovaška, še dan danes, ko je ločena od Češke. Takrat je bila pa še močnejša, ko so bili združeni. No, za konec tega pogovora o Slovaški, izjemno kulturni deželi, bi lahko rekla, deželi gradov tudi, ki tudi. Si jo sam večkrat obiskal, ja. Pa si prihranil nekaj slovaških besed. Kaj nam boš povedal po slovaško? No, za konec, recimo, ker sem ljubitelj, seveda bil sem tudi turistični vodnik svoj čas, ne samo za Prago, tudi za slovaško Bratislavo. Imam tudi, nekako sem čustveno vezan na obe mesti, pa recimo mogoče na Bratislavo še posebej, ki je malce manjša in bližnja naše Ljubljani, mogoče malce za primerjavo, slikovita, barvita. No, izbral sem si pa nekaj besed ravno iz te serije, kot smo rekli, Elizabet in dvor, da gledalci vidijo, kako slovaščina zveni podobno slovenščini. Sedaj bom najprej povedal tekst v slovenščini, potem pa še slovaški prevod, če se strinjaš. Tekst gre takole. Fant, ne podpiši to. Nad to pogodbo je prekletstvo. Nikar, nikar ne nori, fant. Spametuj se. V slovaščini gre pa to tako. Hlapče, ne podpiš to. Nad tom testamentov je kletba. Hlapče, prosim te, spametuj se, spametuj se. Tako izveni slovaščina. Najlepša hvala. Zanimivo. Zato rečemo lahko tudi gledališko izkušnjo, filmsko izkušnjo. Hvala, ker si nam predstavil zgodovino Slovaške. V naslednji oddaji pa bo že kaj novega. Do takrat pa se ti zahvaljujem za tale pogovor. Vam, drage gledalke, spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost in lepo pozdravljeni do prihodnjič. Srečno!